Dobro jutro in dobrodošli v Cvetličnem dolu. Gotovo ste že slišali, da v naši vasi živijo samo pridni in delavni ljudje. In ko se dolčani zjutraj zbudimo, najprej pogledamo v nebo, da vidimo, kakšno vreme nas danes čaka. Sončno bo, ravno pravšnje, da prezračim svojo pernico. Cel večer bom plesala, plesala, plesala. Nič ne boš plesala, zato ker ne bo noben hotel plesati s tabo. Bodo pa vsi plesali z mano, zato ker bom nosila tisto čudovito obleko, ki mi jo je dala mama. A ja? Kako pa boš plesala, če si bolna? Ja, no. Če bom sedaj počivala, bom mogoče do večera že zdrava. A res? Ja, ti se pa loti dela. Zaradi tega, ker če ne boš do večera končala, bom sama poskrbila, da boš ostala doma. Prav. Lepredi, lepredi, prav lepo njih naredi, da se ne bo krotičila in tudi ne kavzu trgala. Zakaj ti pa sestra ne pomaga? Ne vem, zato ker je zbolela za eno tistih čudnih bolezni, ki jih pozdravi samo sladka marmelada. Sam pretvarja se, ki je lela in se ji ne da delati. Mi je že tako. Veš kaj, Marjetica, vse se vrača in vse se plača. Gospa Pehtra bo že poskrbela, da bo na koncu vse prav. V vodnjaku ga operem. Joj, nesreča! Motek mi je padel v vodnjak. Cvetlični dol je sedaj nekje daleč spodaj. Jablana, ki govori? Kakšna nesramnost. Naj ti že na začetku povem, da je tukaj malce drugače, kot tam pri vas na zemlji. Tukaj govorimo vsi, tudi jablane. Grem po poti kot sam, voščit Petri dober dan. Vprašat jo, kaj v loncu vre, kakšno vreme kupa se. Marjetica. No, tudi to sem že vedela, pa sem pozabila. Gašper, nenehno govori o tebi. Mislim, da je celo malce zaljubljen vate. Lesneži, lesneži, bolj ko stresaš, bolj sneži. Samo bili se gonina, ko gre tresa se lazina. Lesneži,